Začer. Dobre so, ne? Bravo, pevci! Bravo, samba, bravo, band! Zadnje leta sem si večkrat mislil, da smo nastopali, kak bi rad v publiki sedel, kak bi videl, kak to zveni, kak smo, ne? Pač to je bolje težko izvesti, ampak da je naša mama nehala nastopati pred 4-5 leti, eno v Cankanovem domu je pravila, kad ona pa odzad sedela, tu je ponovadi, kak sediš, da ne nastopleš, ne? Se pravi, pa idi v publiku, kaži, kak to zgleda, ne? Pa ne bo šla, pa ne grem, pa ne. Kak ne bo šla, pa idi, ne? In ona ide v publiku, gleda celi koncert, prije nazaj pa pravi, čista pof je bila. Ka si nori, kak to fajn zgleda. Se pravi, malo, ja, kje si vida, nori? In zdaj sem jaz gnjesto ogledal in sem si mislil, če mi tako dobro in srčno zvenimo, kak vi vsi tu, te sem zelo zadovoljen. Idemo še na Goričko. Očitno zdi, ko bi Bog še bilo, če ga ne bi bilo. Sama žalost, sami bivši ljudje, le še marketing in deficit srca, nobeni vico več, še vreme je za vraga. Ko pa prideš ti, se ne bo mi razjasni. Sam se meni tam zdi, ko pa prideš ti, se ne bo mi razjasni. Če zgorela vam, si že mi pogled z Goričko vapira. Vsem, kar je bilo, nekaj v smislu o milivosti in o tem, da sem si sam največji problem. Pa prideš ti,